Božiček, jaz sem vsako leto bolj razočaran. Ja, kaj pa ti je? Kaj, če ti je zmanjkalo vodke? Vodke še je za drugo zimo dovolj. Kaj, mi daš en požirak potem? Božiček, pa ko voziš, ne smeš piti. Ko pa letiš, pa še bolj ne. Ja, no, kaj pa te potem uči? Ja, snega ni snega. Se spomniš, lansko leto sva se vozila štiri kolesniki, leto sva morala letalo najeti. Kaj bo še let drugo leto? Pa nafta ni po cene, saj veš. Niti ne govori, če bo šlo tako naprej, ne vem, kaj bova dala drugo leto pod jelko. Ja, veš kaj, mene še nekaj bolj skrbi. Skrbi me, če va pravi čas prišla na osnovno šolo Veržej, ko na jo že čakajo otroci. Je to odvisno od tebe. Če boš v tej megli našel Veržej, sicer pa kje pa slon sva? Ja. Mislim, da so Alpe spodaj. Brez snega. Ja, očitno. Da nisem slučajno na Goričkem. Kaj ti dvomiš moje navigacijske sposobnosti? Odvisno od vodke. Dragi potniki, prosim, pripnite pasove, ker bomo začeli s pristajanjem. Tako vedno govorijo v letalo. In tudi jaz sem ti tako povedal, zato upoštevaj, Božiček. Če pa me prveč tišči. Ja, se mi je že zdelo, da te je malo več, že ko sva začela vzletati. Ampak sem bil uvideven, veš, Božiček, uvideven sem bil. Ja, hvala lepo. No, potem pa na hitro spravi dol, jaz sploh ne morem dihati s tem pasom. Ja, ja, greva, greva. Božiček, mislim, da mi dva nisva prispela, Veržej. Ja, sve za ne reške piše gor Murska Sobota. Ja, pa res, poglej ti to. Greva, vem pa bova videla, kje sva. Končno! Na trdih tleh, si Božiček, ti je uspelo? Kam bi zdaj midva šla, kaj praviš? Niti do Veržeja nam nisi mogel spraviti. No, Božiček. Daj sem ta glas, daj. Naj ti bo. Samo ni to krivo. Kriva je megla. Poglej. Megla, ja. No, ti, ki si tako pameten. Pa mi povej, kako naj prideva zdaj do Veržeja. Greva do glavne ceste, mogoče na kdo pobere pa odpelje. No, upam, da bo na jo res kdo pobral, no, upam. Vse ljudje so prijazni, pripravljeni pomagati. Ja, bova videla. Ho, pa greva. Končno ena pametna, Božiček, končno. Božiček, a misliš, da nisva več popularna? Da ljudje ne vedo, da nosiva darila, veselje, dobro voljo? Kaj ti misliš? Jaz, ne, Ej, še are. Če bi znala, kje je Veržej, bi že peš prišla do tja. Pa nisi ti vedel lansko leto nekaj čarati, se spomniš? Ja, pa res, tisto palce sem ti začaral. Pa to, kaj če bi ti nama začaral eno mačko kabrioletu? Mačko pa ja ne vozijo avtomobila. Hej, dedek, mraz. Božiček, mačko, to mislim punco, kje pa živiš? To pa bi moče šlo. Daj, probaj, no.
Ho, ho, Božiček, dobro! Gremo, gremo! Pa to sem hotel, Božiček, to ta pravi si, res, samo da bo še šla v Veržej. Dobar dan. Moče veste, kje je Veržej? Skoči to notri. Ja, to pa greva, ne? Super. Zavešta se. Pa kaj mi spet nešče razlaga in ukazuje, naj se zvežem? Pa povej, Božiček, pa nisva v letalu. Se nismo v letalu. Seveda, da bi se morala vezati. In gremo. Akcija. Hajva se vezati, daj no. Iho. To. Beži! Ok! Beži, ja! Ti se zvezal, a bi šla raje peč, Božiček! Ja, ne vem, če ne. Ha? Če bi le znala, kje je, Veržej. Ne veva, kje je, daj počasi, vozi, mačkica, počasi, prosim te! Božiček, kaj bi šla raje midva peč? Saj pa taka vožnja, glej, mene je vse strah tukaj notri. Ne, ne, saj bom počasi peljala. No, potem pa v redu. Božiček, kako si to čaral? Mačka je v redu, mačka. Samo kabrio ni, kabrio. To si me pa malo razočaral. Ja, kako ni? A ne vidiš, da ima streho za odpreti? A res? Ja, pa jo odpri, glej, saj pa vidva sva jo oblečala. A, res, gre van. A, siči. Ja, super, glej, ja, zdravo. To je klima. To pa je klima. Pa greva, glej. Ja, hvala za prevoz, naslednjič pa raje malo bolj počasi. Adio. Punca, zapomni si, počasi se daleč pride, ni tako hitro. Hitro pa še dale. Andrija. Božiček, a ti slučajno veš, kje je moja palca? Veš, vsako leto sem jo imel, pa še v letalu je bila. A veš, kje je? Sedaj, ko vem. Še vedno si dobri, stari Božiček. Dobro čaraš. Greva pozdraviti otroke.